Vaja je sestavljena iz dveh različnih delov. Eni so urjenje štabnih postopkov in spoznavanje postopkov komuniciranja z nadrejenim poveljstvom. Drugi del pa je usposabljanje enot, samih enot in izvajanje različnih postopkov pri spremljanju konvoja, izvajanju mobilnih checkpointov, reakcije stika s sovražnikom, reakcija na neeksplodirana sredstva in tako dalje. To so normalne zadeve, s katerimi se soočajo naši pripadniki, naši kolegi iz drugih vojska na upravljanje nalog v tujini. In naša naloga je, da pač jih potreniramo do rutinskega znanja iz teh postopkov. To so postopki, ki se ponavljajo nenehno, torej vojak mora znati te postopke do potankosti. Torej, cilji te vaje so, da preverjamo naše končne operativne zmožnosti naših enot in pripadnikov, da spoznavamo nove postopke, ki vsak po svoje, vsaka vojska dela mogoče malo drugače in da najdemo najboljše načine. In sigurno je tretji cilj, da ustvarjamo prijateljstvo med tremi vojskami in tremi državami. Jaz sem se osebno uspel prepričati, da so naši pripadniki, ki sodelujejo iz 10. motoriziranega bataljona 1. brigade, dobro opravili svoje delo, da so dobro usposobljeni in da so se dobro vklopili v scenarij vaje, ki je bil tukaj delno prikazan oziroma ki se izvaja v teh dneh. Takšne vaje so dobra priložnost za preverjanje usposobljenosti na eni strani, na drugi strani za preverjanje interoperabilnosti in pa postopkov. Letos so bili uvedeni in dodani nekateri novi dodatni postopki, ki so jih v 10. bataljonu, ki se pripravlja za to, da doseže končne zmogljivosti za lahko bataljonsko bojno skupino in v poveljstvo 1. brigade s pridom izkoristili. Ta vaja z naše slovenske strani nima povezave z misijo, to je bila bolj trening vaja za brigado, ki gre v Afganistan. Mi smo pri tem suportirali in izkušnje, ki smo jih pri tem dobili, so dobrodošle tudi za nas. To je zelo pomembna mednarodna vaja. Mi v jesen pripravljamo še eno tudi mednarodno vajo v Sloveniji, ki je povezana z pripravo sil za NRF, kjer bodo druge države, ki bodo vključene v NATO odzivne sile številka 16, sodelovale v tej vaji v Sloveniji. To sta dve osrednji, najzahtevnejši vaji. Obstaja še cela vrsta malih vaj, manjših, tudi finančno manj zahtevnih. Mi smo v Afganistanu v OMLT-ju že, prvi bo ta samostojni, bo v jesen, to bo v kontingentu številka 14, obmen, da smo v Afganistanu že 7. leto, naslednji pet, mi pripravljamo že tudi 15. kontingent, se pravi ta tako imenovani drugi samostojni v pehotnem bataljonu, ki bi štartal naslednje leto, takrat, ko se tale vrne. Če bo seveda odločitev politična takšna, da v operaciji sodelujemo še naprej. Priprave slovenskega kontingenta potekajo posebej v vojašnici v Novem mestu po načrtu, tako da upam, da tukaj ne bo posebnih težav.